Pravljični kotiček z Diano na Temi. Kids TV. Dober večer, otroci. Danes se selimo v morje. Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Zlatko in srebrna ribica. Nekoč, že dolgo tega, je globoko v morju živela srebrna ribica. Njen bratec se je rodil isti dan kot ona, ob isti uri in isti mamici. Ni pa bil enak. On je bil zlat. Marsikomu je bila njegova barva najlepša. Občudovali so njegova velikanska usta in njegov poseben način plavanja. Morje je bilo polno srebrnih rib, zlate pa so bile zares nekaj posebnega, sploh Zlatko, kot so ga vsi klicali. Čutil je svojo posebnost, a nanjo ni bil prav nič ponosen. Čeprav je bil s svojim načinom plavanja najhitrejši in je svoja usta lahko raztegnil v največji nasmeh, si je želel biti takšen kot njegova sestrica. Imel jo je zelo rad, vsega sta se skupaj naučila. Imela sta veliko skupnih prijateljev, a vsi so bili srebrni. Nekega dne so lovili plankton, ko je Zlatko ugotovil, da daleč za njim ni nikogar. Jezilo ga je, da tako hitro plava. Počutil se je osamljenega in si zaželel, da le ne bi bil tako poseben. Sestrica pa ga je imela prav takšnega najraje. Malo kasneje so utrujeni počivali ob skali. Zlatkova zlata barva pa se je tako močno zalesketala, da jih je zagledal ribič in jih začel loviti. Zlatko je že hitro pobegnil, skrbelo pa ga je za prijatelje in sestrico, ki niso bili tako hitri. Počutil se je krivega zaradi svoje zlate barve. Sestrica pa ga je imela prav takšnega najraje. Odločil se je, da bo odšel in živel sam. Vedel je, da ga ima sestrica zelo rada, tako kot tudi on njo, a se je bal, da jo bo razočaral. Raje je zbežal in pustil lep spomin. Solzice so se mu ulile takoj, ko je pomislil, da ga ne bi več imela rada. Prepričan je bil, da je najbolje, da gre. Pogrešal jo je, ves čas mislil nanjo in se spominjal trenutkov, ko sta se skupaj igrala. Ona je najpametnejša, najboljša in najlepša ribica, kar jih je kdaj spoznal. A ni bil dovolj pogumen, da bi ostal. Ni bil dovolj pogumen, da bi ji povedal, da odhaja. Ni bil dovolj pogumen, da bi se vrnil. Osamljen je plaval po morju, prepričan, da je naredil prav. A je bilo res tako? Na drugi strani morja je ostala sestrica. Osamljena, prestrašena in zaskrbljena. Pogrešala je svojega posebnega Zlatka, ki ga je tako občudovala. Spraševala se je, zakaj je odšel. Jezna je bila, da ji ni povedal, da odhaja. Žalostna je bila, da se ni vrnil. Plavala je naokrog, iskala ga je in vse ribe spraševala, zakaj. V njeni glavi je bilo veliko vprašanj, na katera bi ji samo on lahko dal odgovor. Njega pa ni bilo. Minilo je nekaj časa in ribici sta odrasli. Srebrna sestrica se je naučila igrati se brez Zlatka, a je vsako zlato ribico večkrat pogledala. Še vedno je upala, da bo njen bratec prišel nazaj. On pa se je na drugi strani morja še vedno vsak dan spomnil svoje srebrne sestrice. Spoznal je zlate ribice, ki so plavale še hitreje kot on. To so bile njegove nove prijateljice. Niti ena pa ni bila tako čudovita kot njegova sestrica, ki jo je močno pogrešal. V tem času je že ugotovil, da je naredil napako. Še vedno pa ni bil dovolj pogumen, da bi se vrnil. Večkrat je hotel, a ni vedel, kaj bi rekel. Bal se je, da ga je ona že pozabila. Nastopil je dan, ki sta si ga oba želela, a ga nista pričakovala. Na veliki morski zabavi sta se zagledala. Sestrica se je nasmejala in zaplavala Zlatku v objem. Presrečen je bil, a tega si ni upal pokazati.
Poljubčkala ga je od nosu do repa, objela od spredaj in zadaj, z leve in desne. Preučevala ga je z vseh strani in iskala odgovore, kaj se mu je dogajalo ves ta čas, ko ga ni videla. Zlatko pa je poseben, to vemo, čeprav ima usta narejena za največji nasmeh, ga nikoli ne podari. Sestrica je vseeno vedela, da je tudi on srečen. Vedela je, da jo je pogrešal. Vedela je, da je naredil napako. Vedela je, da tudi on to ve in mu je žal. A odločila se je, da ga ne bo spraševala. Če bo hotel, ji bo sam vse povedal. Do takrat pa bo vesela, ker ga je videla, objela in ker je še vedno poseben. Sestrica pa ga ima prav takšnega najraje. Vsaka pravljica nas nauči kaj novega, le dobro ji moramo prisluhniti. Zdaj pa le še objem, poljubček in lahko noč.